Dobar večer, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke. Gledam, že na samem začetku povem, da sem strašno depresivne volje danes, ne, in zakaj? Sem prišel ful dobre volje, ne. Sem prišel bolj dobre volje, kot kdaj koli. Tudi zaradi mojega gosta, ki ga še ne bom izdal, ki pride čez par minut, sem rekel, ej, danes bo pa noro dobra oddaja. Se furam, super vožnja, brez policajev, brez problemov, dosti bencina, vse. Prva stvar, ki mi je pokvarila dan, srečam svojega šefa. To je prva stvar. Vsake minuto, ko srečaš šefa, nisi dobre volje, ker se spomniš vse, kaj bi mu mogel reči, pa mu ne upaš, ker se bojiš, da bo službo zgubil, ne? To je prva stvar, ki me je danes delala, ne? Drugič, ta naša punca, tule, ko dela od zuni, ko skrbi za napise pod imeni našimi, ne? Ni vedela, kak se piše. V 15 letih dela v medijih, folk nima pojma, kdo sem. Počutil sem se kuklin istot, človek brez imena, ko jaha na konju, sombrerotom in da ben ne ve, kak mu je ime. In vam povem, da to je bil drugi, ta Ruker, ne, da enostavno me ni. Sem prozorn, stlagan gor Harry Potter v plašč in me ni, ne. In tretja stvar, televizija, ta, v katero se jaz vedno znova gledam, kot pravi narcis, ni delala, ne. In so jo fantje še le med samo oddajo, ko se je že začela, usposobili, da sem že jaz ful slave volje rato, ne. Ampak, dragi gledalci, kljub temu, ne, se bomo mi danes potrudili, da bo oddaja pozitivno naravnana, da bomo dobre volje, tudi po zaslugi našega fantastičnega gosta, ki prije čez nekaj minut. In pa seveda, mi gremo kar naprej na prvi video spot, to bo skupina Midva, pa si šla, če se ne motim, če sem si prav zapolnil. Mislim, da ima to veze z gostom, bo te vidim, dok pride v glavnem noro dobra oddaja, jaz moram pa priti v te pauzi, te glasbeni ksep, da predelam šefa, uno punco, ko ne ve, kak se pišem, pa to, da je kran ni delo, ne. Se priješ po enem mesto na televizijo, ne vedi na to, ne.